Zdravo, Urška tukaj. Mačje oči delamo danes. Vrsta je že malo krajša, ker smo pol že pojedli. Mačje oči so v maminem zvezku zapisane kot mami selet, kar v prevodu pomeni mamine rezine. To je v bistvu piškot, ki je ob straneh premazan s slivovim legvarjem, sredica pa je običajno iz orehov. Ampak mi smo danes pripravili lešnikove mačje oči. Najprej si pripravimo kvasec. Potrebujemo 0,5 dl mleka. Mleko ogrejemo. Mleko naj bo mlačno, ne prevroče. V mleko nadrobimo 1/4 kocke svežega kvasa. Uporabimo lahko tudi 1/3 zavitka suhega kvasa. Še približno 0,5 žličke sladkorja in počakamo, da se kvasec naredi. Medtem, ko se kvasec dela, mi stopimo maslo. Katerega bi vi izbrali? Potrebujemo 300 g moke. Jaz bom uporabila pšenično moko, lahko pa uporabimo tudi belo pirino moko. Moko naredimo jamico in v sredino damo kvas. Ob straneh dodamo malo soli, 3 žlice sladkorja v prahu, potrebujemo še 3 rumenjake, ločimo beljak od rumenjaka. Zdaj pa dodamo še stopljeno maslo. Testo zgnetemo. Na začetku si lahko pomagamo malo z vilico, dokler je še zadeva lepljiva. Potem pa uporabimo roke. Moja mama je vedno rekla, da porabimo čisto vse, ker je to vse del recepta. Zdaj pa zgnetemo mehko testo. Vse drobtine je treba pobrati. Damo za približno 0,5 ure počivati. Zdaj ga pokrijem kar s kapo za tuširanje, da se ne izsuši. Pecivo pečemo na 180 stopinj Celzija v že ogreti pečici, program ventilacija, približno 15 do 18 minut. Spočito testo razdelimo na 2 dela. Tudi valjar dobro pomokamo. Glej, kako je lepo testo. Jaz rada testo še malo pregnetem in ga že oblikujem v en tak debeli svaljek, da ga potem lažje razvaljam. Testo razvaljamo v širine 20 cm in debeline 3 mm. Ne pritiskamo na silo, ampak nežno in z občutkom. To mora biti voljno, da popusti. Testo ne rabi biti pravilnih oblik. Zunanji 2/3 testa premažemo z marmelado. Jaz bom uporabila slivovo marmelado.
Pazite le, da je marmelada termostabilna, drugače bo stekla ven. Čisto na tanko namažemo. Zdaj pa zavijemo robove. Če je moke preveč, jo odstranimo s čopičem. In ponovimo z drugim kosom testa. Zdaj pa pripravimo še orehov oziroma lešnikov nadev. Stepemo 3 beljake. In ko se beljaki spenijo, postopoma dodamo 6 žlic mletega sladkorja. Nek gre! Beljaki so pripravljeni, ko se svetijo kot satin. Lešnike vmešamo postopoma in rahlo z lopatko. Mešamo od spodaj navzgor, tako da rahlo maso dvigujemo. Nadev lahko pripravimo torej iz orehov, lešnikov, mandljev ali drugih oreščkov. Masa mora biti rahla, puhasta. Zdaj pa samo še maso nadevamo med marmelado. Fajn napolnimo. Če vam ostane kaj mase, je nikar ne zavrzite. Jaz jo rada takole ne kupčka, da se speče in to pečeno maso moji otroci obožujejo. In mačje oči spečemo. Poljubčki so malo prej pečeni in jih lahko odstranimo. Mačje oči pa še pustimo. Zdaj pa počakamo, da se mamine rezine počasi ohladijo. In če pogledamo marmelado, prav taka je kot domača. Nič ni steklo ven. Posipamo še sladkorjem v prahu. In narežemo. Narežemo jih za dober prst debele rezine.
nekšne redne drapline režen. Bi veliko marmelade in veliko lešnikov. Dober tek. Fini so. Lešniki so lepo sladki, marmelada pa rahlo zakisli. Tako da piškot sploh ni sladek. Kako so raje. Google, dobro je, ti dobiš. Ne jokaj.